Lepo pozdravljeni, spoštovane občinske svetnice in svetniki, spoštovane predstavniki občinske uprave, namesti komandirja, spoštovani ostali poročevalci, predstavniki medijev, direktorica, vsi ostali zbrani, lepo pozdravljeni na 10. seji občinskega sveta. Najprej predlagam, da ugotovimo sklepčnost. Prosim vas, da pritisnete zeleno tipko. Od 29 svetnic in svetnikov vas je prisotnih 25 oziroma 26, ugotavljam, da je občinski svet sklepčen in da lahko začnemo z delom, odsotnost pa je upravičil gospod Duško Papež. Prosim vas, da izklopite mobilne telefone. Rojstni dan so od zadnje seje praznovali Duško Papež, Mojca Jončeska Malovrh, Jože Korošec, Marko Šarc pa Robi Prosen. Iskrene čestitke. Prihajamo na potrditev zapisnika 9. seje občinskega sveta z dne 6. marca 2024. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 10. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne. Če ne, prihajamo na glasovanje o naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik 9. seje občinskega sveta z dne 6. marca 2024. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 26 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je zapisnik sprejet. In prihajamo še na potrditev zapisnika 4. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 10. aprila od 12. ure do 12. aprila do 12. ure. Zapisnik ste članice in člani sveta prejeli po elektronski pošti. Ima kdo pripombo na zapisnik? Beseda ima gospa Natalija Berlec. Dobar dan, lep pozdrav vsem skupaj. Ni toliko pripomba, mogoče samo za bodoče bi pričakovala, no, mogoče, da je neka obrazložitev, zakaj je takšno obsežno gradivo v obravnavi na dopisni seji, tako po finančni plati, kot pa v bistvu po sami strukturi gradiva. No, in bi prosila, če v bodoče lahko kaj takšnega napišete, no, da nam je mogoče malo več jasno. Hkrati pa tudi tako, no, to ni bila edina dopisna seja, potem še ena potekala. Pa bi rada, mislim, mogoče dala samo eno pobudo, no, da ne bi to ravno postala praksa, da se takšne stvari obravnavajo na dopisni seji, razen res tisto, ko se res samo nekaj pokljuka. No. To so gradiva, ki jih je treba predelati, ne, ravno tako kot gradiva, ki jih imamo za današnjo sejo. Zato dajem pobudo, da v bistvu se poslovnik v tem delu mogoče malce razširi, da je tudi to namreč plačljivo. A ne, tako kot imamo tukaj le občinsko sejo. Pa ne gre to tole ko po finančni plati za nas, ampak zato, da se resno pristopi k obravnavi takšnih gradiv. Hvala lepa. Hvala. Prehajamo na glasovanje o naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik 4. dopisne seje, ki je potekala od 10. aprila od 12. ure do 12. aprila do 12. ure. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 22 svetnic in svetnikov, proti 4. Ugotavljam, da je zapisnik sprejet in prehajamo še na potrditev zapisnika 5. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 16. aprila od 12. ure do 18. aprila do 12. ure. Zapisnik ste članice in člani sveta prejeli po elektronski pošti. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne. Potem prehajamo na glasovanje v naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik 5. dopisne seje, ki je potekala od 16. aprila od 12. ure do 18. aprila do 12. ure. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 21 svetnic in svetnikov, proti 5. Ugotavljam, da je zapisnik sprejet. In prihajamo na dnevni red. Predlog dnevnega reda je objavljen v gradivu številka 10. Ima kdo predlog za razširitev? Ja, beseda ima gospa Ivanka Očakar. Gospod župan, hvala za besedo. Vam vsem en prijazen
Dober dan. Preden bom vsebinsko takole živahno dogajanje bi z eno besedo lahko vse skupaj povzela. Dobili ste predlog za rešitev dnevnega reda, vendar je prišlo do novih dejstev. Zato bomo umaknili, da se razširitev soglasje k imenovanju direktorce Doma starejših občanov Kamnik. O tem ne bomo razpravljali, ker je prišlo do novih dejstev in je potrebno razpis ponoviti. Tako da ne bom predlagala te razširitve, zdi se mi pa pomembno, da vas o tem obvestim, da ne bo kar nastala neka tišina in ne boste o tem obveščeni. Skratka, za Dom starejših občanov bo ponovljen razpis in mi o soglasju k imenovanju direktorice danes ne bomo razpravljali. Predlagam pa, ker smo se tudi dogovorili na drugi izredni seji komisije, ki je potekala 22.4., predlagam razširitev dnevnega reda današnje, to je 10. seje, s prvo točko volitve in imenovanja, v okviru katere pa prosim vas kot občinski svet, da se odločite o predlogu sklepa soglasja k imenovanju članov nadzornega sveta družbe Velika planina d.o.o. To se pravi, prva točka volitve in imenovanja bo, da tako rečem. Tako da predlagam razširitev. Ostalo se bo pa potem preštevilčilo. Hvala lepa. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Ne, prehajamo na glasovanje o tej razširitvi, torej glede predloga komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja s točko soglasje k članom nadzornega sveta družbe Velika planina d.o.o. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 27 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je predlog sprejet. Ima še kdo predlog za razširitev? Ja, besedo ima Kristina Zabavnik. Hvala za besedo. Jaz bi pa predlagala razširitev dnevnega reda s točko seznanitev z informacijo o stanju javne varnosti na območju občine Kamnik v letu 23, ki se je uvrsti na dnevni red kot tretjo točko, ostale se pa preštevilčijo. Gre za to, da smo po sklicu seje prejeli gradivo strani policijske postaje Kamniki in predlagamo, da se ga obravnava tako kot vsako leto. Hvala. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Ne? Potem prehajamo na glasovanje o še tej razširitvi. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 26 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je predlog za razširitev sprejet. Želi kdo kakšno točko omakniti? Spremembo vrstnega reda točk? Ne. Potem prehajamo o glasovanju o dnevnem redu v celoti. Torej, občinski svet spreme dnevni red 10. seje občinskega sveta. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 26 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je dnevni red sprejet.